Ne. Jaz si tega nisem predstavljal, to je bil zgolj splet na ključi, da sem prestal na tem oddelku. Študij gozdarstva sem izbral, ker je kombinacija naravoslovnih znanosti in tehniških vsebin. S takratnim sošolcem, zdaj sodelavcem Aleša, sva leta 2018 kupila prvega drona in takrat se je vsa ta zgodba začela. Kupila sva ga pa za potrebe meritev pri magisterskih nalogah, tudi iz področja gozdnega gradbeništva. Tako da kakšno leto kasneje sva oba magistrirala in to z odliko. Moja naloga je bila pa celo kot nagrajena s Prešernovo nagrado Univerze v Ljubljani. Na oddelku za gozdno gradbeništvo imamo dron z laserskim skenerjem. Prednost tega laserskega skenerja je, da prodira skozi krošnje dreves, kar je za gozdarstvo še posebej uporabno. Mi na oddelku imamo trenutno 5 operativnih pilotov na daljavo. Od leta 2022, odkar smo kupili tega drona, smo poleteli že več kot 250-krat in posneli več kot 20 projektov gozdnih cest. Mi posnamemo stanje terena pred gradnjo in tako dobimo 3D model, vhodni podatek za izdelavo projektne dokumentacije, potem pa posnamemo še stanje po izvedenih gradbenih delih za izračun količin izvedenih del. Na tem projektu je bila posebnost sodelovanje s civilno zaščito. Te izkušnje prej nisem imel. Na trasi se je že v času trasiranja našlo precej bomb iz prve svetovne vojne in smo bili nekako primorani sodelovati s civilno zaščito, da je te bombe odstranila. Ne. Vsega skupaj so našli 300 kg neeksplodiranih ubojnih sredstev, nekje 60 tankovskih granat. Jaz rad upravljam to delo, lih zaradi tega, ker je vsak projekt nekaj unikatnega. In naše delo je ravno pravšna kombinacija terenskega pa pisarniškega dela. Takrat, ko sem v pisarni, pridobivam soglasja, izdelujem projektno dokumentacijo. Če smo pa na terenu, pa bodi si izvajamo gradbeni nadzor, bodi si zakoličbo vsi ceste, dela ne zmanjka. No. Ženo Saro imava dva prekrasna otroka. Poleg tega sem še doktorski študent bioznanosti in pa ljubiteljski čebelar. Od leta 2016, odkar sem se začel s tem ukvarjati, imam praktično vedno nekje med 2 in 5 čebeljih družin za lastne potrebe. No. Imamo lastno pridelavo medu, otroka me tudi zanimiv, če dalje bolj, in upam, da bom lahko predal to znanje tudi naprej. Thank you.